mogoče še enega upam, da... Spoštovani gospe, spoštovani gospodje, dobar dan. Sem prosil prijatelja slovenskega pesnika in vsaj za mene vrhunskega igralca Toneta Kuntnerja, da ne mi sugerira, s katero pesmijo ne začnem tole. Pa je rekel, Roman, to ti sam najboljš veš. In me je postavil, ne, se razumete. No, potem sem pa le nekako zapisal sledeče, kar je bilo že izgovorjeno, ampak ne samo, da ocenjujem, na zdravje, vem, da je vredno vedno znova ponavljati. Pa ne zato, ker bi bil jaz kakšen pedagog ali profesor, ampak ker ocenjujem, pa več kot to vem, da je prav, da pride v kri, srce in dušo vsakega državljana Republike Slovenije. Malce tudi moje dežele in države. Zemlja moja, domovina, kot v srce si uraščen cvet. Zemlja moja, ti edina, ki si večna bolj kot svet. Zemlja moja, kruh in vino, čast, ljubezen in srce. To vrednoto, trojedino, vekomaj se braniti sme. Mirno lahko zaploskati. Slovenske osamosvojitve je združenje poštenih, svobodomiselnih, iskrenih, častnih ljudi. Ne, da to upam, to si drznem trditi, da je temu tako. Razorožitev slovenske teritorijalne obrambe je bila veleizdaja slovenskega naroda. Je zapisal, po mojem skromnem mnenju, žal že pokojni dr. Jože Pučnik. Razorožitev slovenske teritorijalne obrambe, politične in vojaške okoliščine ter posledice smo naslovili današnje srečanje. Tukaj skončujem svoj uvod in naznanjam samo to, da bodo naši sogovorniki, ki bodo dojemljivi za vprašanje vseh vas, ki ste tukaj zbrani, dr. Alenka Žagar-Slana, Igor Bavčar, magister Marjan Fekonja in Janez Janša. Besedo predajam zadnje imenovanemu Janezu Janši. Seveda spoznana tehnika. Še dela, mogoče dela. Ta šavek, ki teče, to je ta, ki se spozna. Osamosvojitve. Spoštena kot tema za razpravo in diskusijo tudi eden najpomembnejših dogodkov, ki je usodno zaznamoval začetke tega procesa. To je razorožitev slovenske teritorijalne obrambe. Jaz sem tukaj pripravil tudi kratko PowerPoint predstavitev za kronologijo, zato bom izkoristil ta prenosni mikrofon. Upam, da bo tehnika delovala, če ne bom prosil. Aljošo, da mi pomagajo.
Torej, ko govorimo o razdružitvi slovenske teritorijalne obrambe, o političnih in vojaških okoliščinah in posledicah tega dogodka, dogajanja, sramotnega dogodka v slovenski zgodovini, je treba začeti od začetka. Na začetku, pred razdružitvijo, je slovenska teritorijalna obramba razpolagala z takšno količino orožja, da bi ga pravzaprav vsega težko uporabili. To orožje se je zbiralo 45 let. In kljub temu, da je bila teritorijalna obramba kot takrat del oboroženih sil Socialistične federativne republike Jugoslavije ustanovljena šele leta 1968, so določeni zametki obstajali že prej, ti so bili močno oboroženi. To orožje je bilo v primerjavi s tem, s čemer je razpolagala jugoslovanska armada, recimo temu, en korak ali dva nazaj, bolj zastarelo, ampak v tistih razmerah, ko pač človek nima nič kljub temu učinkovito. Danes je, ko se govori o teh obletnicah, veliko krat vprašanje, ali je teritorijalna obramba, ki je ubranila Slovenijo junija 1991, ista struktura, ista teritorijalna obramba, ki je nastala že leta 1968. Moj odgovor je, da ni. V veliki meri bi lahko bila to ta struktura, pod dvema pogojema, če ne bi bila razoružena. In če seveda za to razoružitvijo ne bi stali tudi posamični koraki in dejanja tisti, ki so bili v vodstvu te strukture, s katerimi so pravzaprav izdali svojo domovino. Izdali tisto, za kar so bili poklicani, da branijo. Torej, teritorijalna obramba, takšna kot je bila kasneje vzpostavljena, po vmesnem obdobju manjevske strukture narodne zaščite, niti v političnem in niti v vojaškem smislu ni bila nadaljevanje tiste prejšnje stare teritorijalne obrambe. Seveda so bili mnogi, ki so bili kasneje obvezniki v slovenski teritorijalni obrambi v času samosvajanja, isti, ki so bili tudi prej obvezniki, časti, ki so bili isti, mnogi. Mnogo znanje, ki je bilo prej nabrano tekom vojaškega usposabljanja, je bilo jasno uporabljeno tudi kasneje. Tukaj lahko govorimo o določeni kontinuiteti, v političnem in sebinskem smislu pa seveda to ni bila ista struktura. Da to ni ista struktura, se je pokazalo ravno sredi maja, ko je jugoslovanska armada to strukturo razoroževala. Če bi se takrat vrh slovenske teritorijalne obrambe z generalno Kočevarjem na čelu, tudi ob polični zaslombi tistih organov, ki so pač v času pripravno razorožitev obstajali, enotno uprl, bi se vsa struktura uprla te razorožitev, potem bi lahko govorili o kontinuiteti. Ta priložnost je bila, vendar ni bila izkoriščena. Zaradi razorožitve teritorijalne obrambe je bil celoten projekt slovenske osamosvojitve ene od dveh ključnih točk političnega programa Demosa, podprt z veliko podporo slovenske javnosti, ki se je izrazila kasneje na referendum, v temelju ogrožen. Beograd je pa smatral, da je potrebno Slovenijo enostavno razorožiti, narediti golo in bosom, potem so rekli, Slovenci lahko sprejemajo deklaracije in resolucije in ostav, koliko hočejo, ne. Iz tega ne bo nič. Če ne bilo rešitve za mestni čas oziroma manevrske strukture narodne zaščite, o kateri nekaj več kasneje, namenoma, potem slovenska osamosvojitev pravzaprav ne bi bilo možno izpeljati. Lahko bi jo izpeljali, teoretično, v praksi pa jo ne mogli obraniti. Manevrska struktura narodne zaščite danes posebej velja omeniti, ker je okrogla obletnica, 17. maj je dan manevrske strukture narodne zaščite.
To je dan, ki simbolizira tisti prvi odpor razorožitvi slovenske teritorijalne obrambe in hkrati to pomeni začetek nastajanja suverene oziroma oborožene sile nastajajoče suverene Slovenije. Manevrska struktura je bila torej naš odgovor na razorožitev teritorijalne obrambe. To je en od dokumentov, ki smo ga pridobili v Združenju za vrednote slovenske osamosvojitve v zadnjih tednih, ko se je pripravljal izid zbornika, ki je danes išel in je na voljo, mislim, da ste videli, kakšna založba predstavlja. Tega dokumenta takrat leta 1990 nismo imeli. Je pa to popis oborožitve slovenske teritorijalne obrambe na dan 31. decembra 1989. Pred razorožitvijo. Iz tega popisa je razvidno, da je imela slovenska teritorijalna obramba, ki je imela takrat na mobilizacijskih seznamih okrog 70 tisoč ljudi, orožje za okrog 100 tisoč ljudi. Zdaj, v prvi koloni je tisti, ki ste iz stroke, največ tistim ni treba razlagati, v prvi koloni je seznam oborožitve po formaciji, v drugi koloni je dejansko stanje, v tretji koloni pa so indeksi, oziroma odstotki popolnitve, kot se je temu rekel. Ponekod so nizki, ponekod so visoki, ponekod so tudi zelo visoki. Puška je bila za 278%, nekaj je formacija spravila okolj. Bistveno več ljudi obrožili, kot ki je bilo. Se znami in nasprotje s tem, kar trdijo nekateri, da teritorijalna obramba ni imela nobenega protiletalska ali pa protioklepnega orožja, tam spodaj imate. Protioklepne rakete, protiletalske rakete, točno 27 na serijo Strela 2, je bilo vlasti teritorijalne obrambe. Če bi s tem razpolagali, v času, ko je bila Slovenija napadena, je bilo se to zgodba, kot naša samozavest, drugače. Ta dokument, mislim, da je objavljen tudi v zborniku, dokazuje neprepričljivost izgovora, če se teritorijalna obramba je imela nekih starih pušk, nič pomembnega, s tem si ne bi mogli nič pomagati. Približno 2000 kosov orožja je uspelo manevrski strukturi narodne zaščite v času, ko je pač nastajala pod različnimi pretvezami pretihotapiti iz skladišč jugoslovanske armade. Da vidim tukaj nekaj znanih obrazov, ki so pred tem sodelovali. Slišal sem vse mogoče zgodbe, kako so zavijeli puško spanjo reči po intendantsko opremo, da se to lahko pač prenesli mimo straže, ampak skupna količina tega izvzetega orožja je relativno majhna. Dejstvo je tudi, da je približno 40% orožja, teritorijalna obramba tudi pred razorožitvijo, imela v skladišči, ki so bila v objektih jugoslovanske armade, približno 40%. Tudi večji del težkega orožja je bil pač tam veliko streljivo, še posebej težkega, zaradi razlogov takšnega in drugačnega varovanja. Tako da tisto, kar je bilo v slovenski teritorijalni obrambi odzeta, je več 10 000 kosov orožja iz 203 skladišč. Slovenska teritorijalna obramba je imela v razorožitvi točno 203 skladišča po celotnem obrambi Slovenije in to je bilo večinoma izpraznjeno. Če smo pred razorožitvijo razpolagali z več kot 100 tisoč kosi orožja, smo potem je zaradi upora proti tej razorožitvi v 14 občinah, ki v celoti ali pa delov niso dali orožja, ostalo okrog 12 tisoč kosov orožja. Približno 2000 kosov je bilo izvzetega,
do 25. junija 1991 smo z velikimi težavami kupili dodatnih 7000 pušk, do 2000 lahkih ročnih protioklepnih minometov ter manjše število modernih vojaških radijskih postaj. Ker tudi to vrstno oprema je bila v veliki meri zadržana v skladiščih jugoslovanske armade. Torej, vojna junija 1991 je Slovenija pričakala približno s petino z dobrimi 20% ognjene moči v primerjavi s tem, v čemer je razpolagala pred razoružitvijo. Zdaj, veliko vprašanje je, ali bi Beograd trebal kakršenkoli vojaški napad na Slovenijo, če ta maja leta 1990 ne bi razoružena. Verjetno bi Zvezna vlada, ki je formalno proti temu, da ni imela ustavne podlage, sprejela odlok o tem, da gre jugoslovanska vojska na slovenske mejne prehode in v glavno mesto in tako naprej. Zelo premislila, če bi si predstavljala oziroma če bi vedela, da lahko se proti Slovenije postavi oziroma pokliče 100.000 oboroženih načinov. Jaz mislim, da bi bil cel razplet teh dogodkov in zaostritev in tako naprej. Drugačen, pač za Slovenijo bi se stvari odvijale bistveno bolj godno. Verjetno bi ta druga faza, oziroma ta načrt B, ki ga je imel Milošević, načrt A je bil pokoriti celotno Jugoslavijo, načrt B je bil delati veliko Srbijo. Načrt B je začel odjavljati po porazu v Sloveniji. Če bi Slovenija ostala oborožena, potem verjetno načrt A prašno lepo. Bi bili mi nisem kakšnega koli tveganja. Ampak to je zdaj razprava o tem, kaj bilo, če bi bilo. Dejstvo je, da se to ni zgodilo in dejstvo je, da junija 91, nismo imeli v bistvu niti enega težega artilerijskega orožja. Pred razorožitvijo je teritorijalno obrambo imelo več kot 230 topov različnih kalibrov in tudi tisto, kar s čemer smo razpolagali, da smo škodo bili. Zdaj, tukaj je kratka kronologija. Veliko tega, kar boste videli tukaj napisano, ni bilo še nikoli, kjer objavljeno, razen danes v tem zborniku, ker nišče doslej tega ni zbral. Ni bilo nobenega zgodovinarja, ki bi se v 20-ih letih tega lotil. Lani jeseni je bil v državnem svetu en posvet o manevrski strukturi narodne zaščite, ki se je prvič sploh govorilo tudi o razorožitvi na ta način, ker se je prvič zbralo nekaj dokumentov, ki so zdaj tudi objavljali v zborniku z tistega posveta. Skratka, šlo je po odločitvi glavnega odbora Združenja za vrednote slovenske osamosvojitve, se je načrtno zbralo to dokumentacijo in je se objavljena in dovoljena. Na podlagi tega je narejena tudi ta kronologija. Zdaj, prvo omejitev dostopa Slovencem do orožja teritorijalne obrambe, ki ga je Slovenija drago plačala. To se je nabavljalo iz proračunov občin in države. Zaradi tega se ni gradilo vrtcev, pa šol, pa cest in avtocest. Veliko denarja šlo za to orožje. Prvič je bilo Slovencem teritorijalne obrambe onemogočen dostop do orožja v času ko imenovanega mitinga resnice. Danes se veliko govori o akciji Sever, potem kako je v ta miting preprečen, potem pa se popolnoma zamoči, da takrat na slovensko oblast ni minila s prstom, ko je glavno mogočno dostop do orožja teritorijalne obrambe. To je bilo novembra leta 1989. 5. januarja 90 je potem generalštab JLA NSFRJ izdal ukaz, da se popiše vsa skladišča teritorijalne obrambe z unoj objektov JLA. Na podlagi tega ukaza je tudi republiški štab, potem konec januarja 90 izdal tak ukaz, da se popišejo ta skladišča v Sloveniji. Vsakemu laiku, z osnovno šolo je bilo jasno, zakaj se dela ta popis. Tako da je bila stara slovenska oblast, če ni bila opozorjena v času mitinga resnice. Če tisto ne vzaleglo, bi morali to zaleči za opozorilo. Ko je bil izdan ta ukaz januarja 1990, bi moralo takratno republiško predsedstvo, ki ga mislim še vodo stanovni. In je bilo po takratni
postavi pristojno za opremljanje in tudi vodenje slovenske teritorijalne obrambe, izda dokaz, da se tisto orožje, ki je šel v skladiščih Ilari izvzame, oziroma ki je v skladiščih teritorijalne obrambe znotraj vojašnice Ilari izvzame, ker je bilo jasno, kaj se je pripravilo. Niti slučajno ni bilo nobenega takšnega ukrepa strani takratnega tako imenovanega očeta. V februarju in marca 1990 je armada odpeljala iz Slovenije nekaj vlakovnih kompozicij, nihče ne ve točno, starejšega pehotnega orožja, rekli so, da so to pač muzejski primerki. Veliko tega, kar smo imeli v rokah junija 91, so bili tudi muzejski primerki. Veliko tega je takrat odpeljanega, nihče ni reagiral. Bilo je nekaj pritožb in nekaj vprašanj med takratno politiko, ampak v javnosti to pravzaprav ni prišlo. Na 14. aprila 90 so bile prve svobodne volitve v Sloveniji. Skoraj istočasno je bila seja vojaškega sveta, ki je so obravnavali že operativni načrt za zaužitje teritorijalne obrambe, ki se je prej pripravil. 17. aprila, zbrali tri dni po prvem krogu volitev v Sloveniji, je zvezni sekretarjat za ljudsko obrambo izdal odredbo o razorožitvi teritorijalne obrambe. To odredbo je vedelo veliko ljudi, tudi slovenska državna varnost oziroma UDBA. Takratni njen vrhovni šef Tomaš Ertl je v intervjuju za Mladino lansko leto dejal, da so vedeli vse, kar se je dogajalo v Beogradu in vojaških vrhovih, se pravi, so najbolj šlepi tudi za to. Jasno je, da so pač vedeli. Ni bilo nobene reakcije. Da je bil drug rok volitev v Sloveniji, konstituiranje prvega demokratično izvoljenega organa, to je bilo predsedstvo. SFRJ, oziroma najprej skupščina in potem predsedstvo. Bilo 10. maja 1990. Takrat je novo predsedstvo prevzelo pristojnosti in je postalo, so Milan Kučan, Ivan Oman in ostali člani predsedstva postali poveljnik slovenske teritorijalne obrambe. V tistem času so potekale intenzivne operativne priprave na razorožitev. 14. maja je generalštab ILA sprožil izvajanje tega ukaza o razorožitvi. Iz poročila mestnega štaba Ljubljana, mestnega štaba teritorijalne obrambe Ljubljana, izhaja, da so za ukaz izvedli 14. maja. In v poročilu so tudi napisali, da so že naslednji dan obvestili najbližje sodelavce predsedstva Republike Slovenije. Glede to, da se je stvar pripravljala, je popolnoma jasno, da se je 14. maja tem določenih krogih govorilo in ljudje, ki so zvedli, so obvestili tiste, ki so tudi vedli, če vrlo so mislim, da morda ne vera. 15.5.1990 je general Ivan Hočevar, slovenc po rodu, poveljnik republiškega štaba, izdal ta znani ukaz 625.1.90, kjer je operativno razdelana razorožitev teritorijalne obrambe, oziroma, kot so takrat rekli, premestitev orožja na bolj varne lokacije. Rok je bil 19. maj do 19. ure. Pokrajinski štabi, 13 je takrat bilo in 31. razvojna skupina, oziroma ta zaščitna brigada Čevske reki, oni so ukaz sprejeli 15. Do tem zborniku, ki je danes izšel, je nekaj opisov ljudi, ki so pač takrat bili na teh pozicijah, opisujejo zelo neposredno te svoje izkušnje. To bilo priporočam branje, ker samo kronologija pove nekaj, ne to, kar človek je to šel skozi, opiše, pove drugo, oziroma to bistveno bolje ilustrira. Pokrajinski štabi so morali potem na podlagi tega ukaza republiškega štaba izdati ukaze za mestne oziroma občinske štabe,
takrat je bil najkasneje, ne, v tem obstaja dokumentacija, verjetno je bil že prej, ampak glede na zbran dokumentacijo je bil takrat obveščen tudi takratni republiški sekretar za ljudsko obrambo Janko Kušar, to je osebo, katero sem jaz prevzel. Potem sekretarjat za obrambo. Formalno občinski štab je tijel ukaz večino opremijo 16. maja. In večina teh štabov tako je obvesti. Ljudje, ki so bili takrat teritorijalni obrambni savetnici, pa se gre meni, ni verjel, da gre za dodatno varovanje tega orožja, če se mora praktično razorožiti, za te so tudi osebno orožje, se pravi pištole častnikom, najmar si kje. Oni so, eni so obveščali občinsko vodstvo, drugi so obveščali državno vodstvo, največ jih je obveščalo seveda predsedstvo republike, ker je po ustavi takratni republiški bilo poveljnik, vrhovni poveljnik slovenske teritorijalne obrambe. Tukaj nekaj datumov, kaj so samične občine, koga obveščale. Zanimivo je poročilo občinskega štaba Jesenice, ker pravijo, da so obvestili predsednika izvršnega sveta, ta je obvestil Staneta Dolanca, ki je bil takrat penzionistni, dobre funkcionirni. Ravno njega so obvestili. Ne? Ta pa je takoj govoril z tovarišem Milanom Kučanom. Takratni svetovalec v ministrstvu oziroma sekretarijatu za obrambo, Miran Bogataj, je bil 16.5. nekaj na Štajerskem, neki občini, tam je videl tudi ukaz o razorožitvi upravnega organa. Za obrambo Šmarje pri Jelšah, posle Brzojavko, gospodu Kušarju, ta je objavljen v tem zborniku. Ko sem jaz prevzemal posled gospoda Kušarja, sem ga vprašal, če ki je razoroževanje, rekel, popolnoma nič. Popolnoma nič. Pojma nimam. Na 16.5. so bile tudi volitve in prisega Demosove vlade. Popoldan, takoj po prisegi, je bil krizni sestanek pisarni predsednika Skupščine Republike Slovenije dr. Franceta Bučarja, ker je bil on predsednik vlade, novo zapriseženi minister za notranje zadeve, tukaj prisotni Igor Bavčar, Milan Kučan, jaz, no tam je predsednik predsedstva, gospod Kučan izjavil, da nima nobenih informacij o razoroževanju, da njega ni nišče v vestu. In zdaj se vprašal fantje, kaj boste pa zdaj dobili. Sevnica poroče, da so natančno obvestili predsedstvo, da so klicali za navodilo Krško. Naslednji dan, 17.5. je Demosova vlada formalno prevzela dolžnosti. Nekratni, to bi formalno izvršni svet, prejšnji izvršni svet, pod vodstvom gospoda Šindigoja, je zavrnil primopredajo, če bova pri tej primopredaji tudi Bavčar in jaz. Tako da ni prišlo do primopredaje, tako da bi se usedla stara in nova vlada, ampak samo par ljudi. Ne znam, so sicer pristojni ta pogoj sprejeli, tako je bilo. Niso verjetno želeli slišati kakšnega vprašanja, kaj dela z orožitve. To se postavlja ta pogoj. Mislim, takrat, takoj, ko sem pač videl, zakaj gre prepovedalo dajanje orožja upravnih organov in enot za zveze, ne, tega orožja je bilo nekaj tisoč kosov, to je bilo za občinsko vodstvo, pa za enote za zveze, ki bi se aktivirali v primeru vojne. Tudi to so pobirali, brez kakšne koli osnovne. Ta osnova je bila še manjša kot priti oče, prav je tudi tam ni bilo. Zaradi tega, ker sem jaz tako reagiral, je bilo orožje upravnih organov pobrano samo v petih občinah, vse ostale so za države. Takrat se je začel tudi javni pritisk na predsedstvo Slovenije, vsej tisti, ki ste takrat spremljali dogajanje, veste, da so je takrat televizija poročala o tem pismo pravcev, so bile v nekaterih medijih občinske skupščine, ki so se na novo konstituirali, ker so bile takrat tudi lokalne volitve in so bile nove občinske oblasti, so ugotovile, da kljub temu, da je občina plačala orožje, ne, da so jih razorožili, v tem času sprejemali so razne protestne izjave,
nekateri tudi zelo odločne imate v tem zborniku. Nekaj primerov, kjer so kar občinske skupščine prepovedali oddajo orožje, ali pa je župan podpisal ukaz, da se tega ne naredi. Dva dni prej, preden se je vrhovno poveljstvo zgodilo. No in na podlagi teh različnih kombinacij podpor občinskih vodstev, naših prošenj ali sekretarjata, pa tudi vlan zaradi poguma posameznikov, nekateri zavrnejo, dajo orožje, sami postavljajo stražo, ne proti tatovom, kot se pregledajo, no, mislim, točno je bilo ogrožje to. Jasno, da je bil sklican tudi krizni sestanek takratne vodstva Demosa, mislim, vedi, da kaj se gre. Jože Kučnik se izjemno trudil, da bi se kaj naredilo strani predsedstva. Mislim, da je tudi sam klical tam različne člane v tistih dneh. Ampak na teh sestankih, ki so bili sklicani na predsedstvo, je bilo rečeno, da še nima vseh informacij, da pristojni v Beogradu zagotavljajo, da ne gre za razorožitev, da gre samo za dodatno varovanje, pa da bodo zdaj manjši stroški za to po občinah. No, trajalo skratka do popoldneva 18. maja, da je predsedstvo vendarle in pred popoldnevih, da je bila ura okrog 17. izdalo nekaj, kar ni bil ukaz, ne, če da tle piše. Ukaz, bilo je neko pismo, ki je bilo poslalo predsednikom občin, ki so bili gradni tudi predsedniki sveta, da je gospo obrambo in na nek način pomedniki, prenačinskih teritorijalnih obrambo, naj začasno ne oddajo orožja. Nekaj takega je pisalo v zborniku, imate natančen tekst, te depeše. Ko sem je sam prebral, potem sem bil presenečen nad jezikom, ki je bil malo da ne. To ni bil ukaz, ne, kot ga vojska pričakuje. To je neko pis stane. No. En stavek je bil pomemben, na tega smo se uprli, ampak to ni bilo, vseeno, to ni bilo tisto, kar se je pričakovalo v teritorijalni obrambi, čeprav je bila večino metra že razoroženo. Isto, kar je pa povzročilo največ slabe volje, pa po dejstvu, da je predsedstvo Republike Slovenije poslalo to depešo v občine šifrirano in to šiframi vladne. Z jugoslovanskimi šiframi občine niso imele poklicnih šifrantov, vsaka občina je mogla upoklicati podveznika, ki je to dešifriral, ponekod je to trajalo celo noč. In mnoge občine so v tem času dali orožje. V času, ko je prepoved že veljala, vendar ni bila dešifrirana. Tisti, ki je poslal po šifrah vladne v občine, je vedel, da to pomeni. Ne? Samo 18. maja ne, so orožje oddale vse te občine. V tem času, ko so se postavljali vejce na tistem tekstu, pa ko se je dešifriralo. In tudi pokrajinski stav za teritorijalno obrambo Ljubljana, ki je najmodernejše orožje v takratni teritoriji. No. To je tudi Slovenska Bistrica. Takrat oddalo orožje, čeprav za nekateri tamkajšnji veterani, pa tako imenovani veterani, obtožuje tiste, ki so bolj nadomeščali to je bilo. No in stvar, ki sem jaz odkril šele zdaj, ko smo zbirali to dokumentacijo, takrat pa moraš, da so to uspešno prikrili, ne? Pokrajinski štab te odsesali in občinski štab te odomžali. S to orožje oddala celo naslednji dan po izdaji prepovedi strani slovenskega predsedstva 19.5. Ker zbornik je nek dokument, iz katerega izhaja, to so pa še rekli dobro. Ta prepoved je prišla, pa gotovo vseeno oddala. So pač oddali. V Domžalah pa obstaja nek zapisnik, v katerem piše, da so oni ta to prepoved oddajanja oziroma zaustavitev oddajanja prejeli šele 23. maja, oziroma 21. maja, ko je tri dni to podigla do Domžalja snovjo. Ali so bili zelo spretni, ne, da so našli tako dolgo pot, ampak to seveda ni res. Se to se je tako izvedel, tudi mediji so prosili, zakaj se gre. Tisti, ki so odgovorni za oddajo teh dveh občin oziroma pokrajev, mora biti takrat sankcioniran na lici mesta. Se ni vedel.
da se je v strukturi takrat prekrilo. No, zanimivo pa je, kako se je potem to zavlačevanje pri konkretnejši reakciji na razorožitev upravičeval v takratni slovenski skupščini. Tisti, ki ste bili takrat videli, da je bilo tukaj nekaj takratnih delegatov oziroma poslancev in ostalih dejavnih v tistih viharnih časih. Bilo je veliko zahtev po odgovornosti, vprašanj, poslanske vprašanja so bila dana. No in predsedstvo je bilo prisiljeno dvakrat poročati takratni republiški skupščini. No in prvo poročilo je predsedstvo potem poslalo v skupščino 14. junija. Posredovano je bilo tudi medijem. V tem poročilu je predsedstvo zapisalo, da je bilo razorožitev teritorijalne obrambe obveščeno 15. maja, 20. popoldan. To je ta dopis, ki ga je podpisal gospod Kučan. To je tekst, kjer mi piše, predsedstvo Republike Slovenije je bilo, niti niso napisali o razorožitvi. O izvajanju posebnih ukrepov za varovanje orožja teritorijalne obrambe, to je bila beograjska dikcija, obveščena 15. maja. Uradna informacija, ki je šla 14. junija 90. skupščina. Ker je razprava, ki je sledila te informacije, pač pustila preveč dvomov, ne? V tem smislu, ne, če je bilo predsedstvo obveščeno 15. maja, zakaj niso reagirali, ne? Je v tem predsedstvo poslalo skupščino še eno informacijo, in sicer 17. julija, kjer so pa zapisali, da so bili o razorožitvi obveščeni šele 17. maja. To je ta tekst. Kopijo originalnega dokumenta. Predsedstvo je izvedelo 17. maja. Prav v roku dveh tednov so spremenili datum. Seveda ne eno in drugo ne drži. In 23. aprila letos je takratni predsednik predsedstva gospod Kučan izjavil v intervjuju za Delo, verjetno je doktor Brav, da je bil o razorožitvi te obveščen 16. maja. To je tajno, tri različne izjave, dve v uradnih, ožigosanih sprejetih informacijah uradnega organa. Dobro, ne drži. Res je, da predsedstvo kot celota najbrž ni bilo obveščeno do 16. maja, ko so se začeli ti klici iz občine. Jaz verjamem, da ima Noman za to ni vedel, nobeno veste, da pa gospod Kučan in ostali niso bili prej obveščeni, to pa ne samo da jaz ne verjamem, to je zdaj dokazano z temi dokumenti, ki so objavljeni, da to ni res. Vedeli so, da so se sprenevedali. Zdaj, pretežni mer je pri tistih, ki so imeli v rokah konkretno odločitev o tem, kaj bo se orožil slovenske teritorijalne obrambe. Čas razoroževanja, ideologija premagala nacionalno zavest. V 14-15 občinah je bilo drugače. To ni niti tretjina od takratnih 64 občin. Februarja 91 je bil potem naredjen natančen pregled razorožitve te po občinah in pokrajinah. Seveda to potrdi od občine do občine. Tukaj nekaj primerov. Ne? Sloven Gradec, kaj so obvestili predsedstvo. Sevnica, Maribor, Ljubljana, mestni štab, ki jo oni so vedeli že zelo zgodaj. Ker je tudi zaradi tega, ker so bili nekateri sorodniki ali pa zakonci zaposlenih v teritorijalni obrambi v različnih strukturah, ne, zaposleni na republiškem štabu in so se, še, se informirali, kaj se pripravlja. To so podpisniki poročila. To poročilo Jesenice s gospodom Dolancem v glavni vlogi.
krško slovenske konice, najboljščine. Ko je Toni Krkovič, ki je bil takrat sekretar za ljudsko obrambo Kočeve, prišel od Vodlame domov in je videl, da podvaže orožje teritorijalne obrambe, je vprašal komandanta občinskega štaba, gospoda Čopa, kaj počnejo. Ne? In on mu je odgovoril, a ni bolje, da gre orožje tja, ne? Tako da ga dobijaš v roke. To je približno partijska linija. In v tem zborniku je objavljeno tudi pričevanje Toneta Krkoviča o celotnem tem dogajanju v tistih majskih dneh. On piše knjigo, še nekoliko preko dolgo časa, no, ampak da je iz te knjige prispeval prvo poglavje, ki govori o tem, da je izjemno zanimivo branje. Ne. Tukaj pa je faksimile njegove izjave, ki je o tem napisal takoj po teh dogodkih. In je tudi objavljeno v zborniku. To ni napisal zdaj, to je bilo napisano maja, da je se to tukaj. Je ta citat. Torej, ideologija je počevil pa še marsikje takrat, predvsem pa tam na Gregorčičevi zmagala nad domovino. Niko že rečeno prej, odgovor novih slovenskih oblasti na to razorožitev je bil hitro formiranje neke strukture za umestni čas, to je manjevske strukture narodne zaščite. Danes so pajama 21. oziroma 21. obletnica. Tukaj je en dokument, ki je nastal v tistih časih, vročih, o tem, da bi prišla v pošte uprava manjevske strukture. Je direktiva načelnika Krkoviča za uporabo sil manevrske strukture. To je tista prva schema, ne? Rekel, o organiziranosti. Bil je ni zvod, ne? Nosil se je po žepu, zato je bil pač takšen stan, relikt. Zdaj čas obstaja vse tudi prepisi, ki snemo tudi prav tisti organ, tisti organogram, ki ga je Krkovič naredil na začetku. Torej, za zaključek na to temo, da so osvojitev Slovenije zagotovo največji zgodovinski, ne, zgodovinsko osobni dosežek slovenskega naroda. Zato, da je bil ta projekt neizveden, ampak da je bil resničen, da ni ostal samo črka na papirju, deklaracija ali slavnostna razglasitev, je v veliki meri zaslužen ta projekt manevrske strukture narodne zaščite, s katerim se je nadomestila moč, ki je Slovenija izgubila v razorožitvi slovenske teritorijalne obrambe. Zaradi razorožitve Slovenije ni nikoga klicala na odgovornost. Je bilo očitna izdaja. Kakorkoli stvari obračate, kasneje bilo nekaj teh dogodkov. Nikoli se to pač z vidika tega, da je na koncu vse uspelo in da smo rekli pozabno, kaj se je dogajalo, nikoli nihče ni nikoga klical na odgovornost. To smo rekel prej, mislim, tudi ni zgodovinarje, ki bi se s to temo ukvarjal. To ne navadno, sicer ne. Kaj še le kakšnega pravosodnega organa. Teda pa 20 let nazaj nihče ni pričakoval, da bo čez 20 ali 25 let sprevrženost tako velika, da bo izdaja praktično nagrajena. Zdaj, manevrska struktura narodne zaščite so bili potem preučeni tisti, ki so se uprli v Evropi, ki so izbrali Slovenijo, ne Demos, ampak Slovenijo pred Beogradom. Ker nobene politične ločnice, samo patriotske. In veliko teh ljudi je danes pozabilo. Ne je bilo 20 let pozabilo. Da nekateri ljudi, ki so pa razorožili te vojne, so zelo napredovali. Danes imate v Zvezi veteranov vojne za Slovenijo vrste ljudi, ki so tudi najbolj glasni.
recimo povezuje 70-letnico osvobodilne fronte pa 20-letnico osamosvojitve, ki so bili takrat ključni in odgovorni za razorožitev slovenske teritorialne obrambe. Prej omenjeni komandant občinskega štaba v Kočevju, ki je rekel, boljše, da gre orožje v vojašnico, kot da ga dobi Janša, je predsednik pokrajinskega odbora zveze veteranov, Tomaš Ertl, ki je vedel za razorožitev, absolutno, ki od njej svojim naslednikom ni povedal ničesar, ne oprimo predaji, na katero sto prišel. On je dobil visoko državno odlikovanje, kobajagi za zasluge, za vsem osvojitev. Čeprav je tik pred volitvami pozival beograjske represivne strukture, ne ukrepajo v Sloveniji. Ne, tudi to dokumentira. Sodnik, ki je se veselil, ne, ker si je na Slovenijo, ne, dom, s predsednim vrhovnega sodišča. Oseba, ki je javno izjavila lani, da je bila manevrska struktura narodne zaščite velika prevara, ter da je slovensko osamosvojitev Slovence samo razklala, pred Jugoslavijo smo bili pa eno. Je danes predsednik Zveze veteranov vojne za Slovenijo, gospod Pajk. Stvari so absurdne. In v 10. obletnici teh dogodkov je pokojni dr. Jože Pučnik, ki je govoril o teh stvarih na nekem zborovanju v takratnem kinu Šiška. Mislim, da prvič, rekel Bobu Bob, iz razorožitev Slovenijo poimenoval za veleizdajo. To je nesporno dejstvo. To je nesporno dejstvo. Marsikaj od tega, kar je Slovenija plačala, čeprav je bila ta cena v primerjavi s tem, kar so plačali kateri drugi deli bivše države za osamosvojitev, ampak tudi ta cena je lahko bistveno manjša, če razorožitve ne bi. In zaradi tega mislim, da je prav, da kakšno besedo rečemo tudi o tem. Hvala lepa. Ste to poslušali? A boste to objavili? Jaz sem samo slovenski igralec, pa vas v imenu slovenskega naroda prosim, da to objavite. Kamere, ker sem pač navajen, ker je to moj poklic. Ni me strah. Ker imam tri ščere, mi ne zamerite, če predajam zdaj besedo dr. Lenke. Je že začela polivati, vidite. Po tem začetku mi je kar malo tesno. Če smo stavili. Podoživljala sem tiste čase, tiste mesece, tista leta, ko sem bila pravzaprav zelo nevidna k sreči. V politiki sem bila samo en mandat. Bliže mikrofon, bliže. V politiki sem bila samo en mandat in takrat... Ti bom jaz držal. In takrat so se te stvari dogajale, ne da bi za njih večina tistih, ki smo bili izvoljeni po Demosovih listah, vedela. Dogodek, ki se je meni neizbrisno in globoko vtisnil v spomin,
je bil prihod skoraj neoboroženih vojakov na streho stavbe RTV-ja, nekega zelo vročega večera zadnje dni junija pred 20 leti. Že desetletja živimo na Komenskega ulici v Ljubljani in okna našega dnevnega prostora gledajo na strehe stavbe RTV-ja in nekaj sosednjih stavb. Tistega vročega večera sem bila že sama v stanovanju. Mož se je z otroki umaknil s mojim staršem na varno v predmestje v Maribor. V Ljubljani smo bili pripravljeni na vse, česar bi bila zmožna narediti sovražna vojska. Pripravljeni smo bili na odhode v zaklonišče v primeru napada iz zraka. Vstopne ceste v mesto so bile za silo blokirane s cestnimi preprekami. Na ulicah so prečno stali avtobusi mestnega potniškega prometa. Mesto je bilo kot opustelo, saj so se k sreči začele tudi poletne počitnice in so se družine z otroki odselile na varnejše kraje k sorodnikom v različne kraje po Sloveniji. Nikogar ne poznam, ki bi takrat šel na dopust. V tišini tistega poznega in zelo vročega in soparnega večera sem zaslišala nekako šumenje, sestavljeno iz številnih pridušenih korakov. Skozi okno nekega drugega prostora v stanovanju se je videlo na dolgi pločnik ob stavbi RTV-ja, po katerem se je v hitrem, lahnem koraku pomikala večja skupina vojakov. Čez nekaj kratkih minut so se pojavili na strehi RTV-ja, tesno postrojeni drug ob drugem. Ozirali so se okoli sebe, včasih se je dom med njimi zazrl v temnem nebu na Ljubljano, prizor je bil dramatičen. Prešinila me je misel, da se verjetno pripravlja zračni napad na stavbo RTV-ja in njeno zavzetje. Z očmi sem mrzlično iskala orožje, s katerim bi se vojaki lahko branili pred napadom iz zraka in ubranili stavbo. Tisti nepozaben in neizbrisen je zame trenutek spoznanja, da moški na strehi ne nosijo oborožitve, ki bi jo kot laik videla in vedela, da je primerno nevarnosti, ki bi lahko pretila iz zraka. Pomislila sem, da so mogoče vojaki položili orožje kar na tla. Kakšno napravo za bitko z letečim agresorjem pa skrili za ograjo na strehi. Oči so za manj begane od vojaka do vojaka in končno sem zagledala preproste puške, ki so jih vojaki stiskali ob ramena. Na strehi RTV hiše so stali skorajda neoboroženi moški, ki bi v primeru zračnega napada predstavljali živi zid pred napadalci in bi lahko samo s svojimi telesi ubranili hišo pred zavzetjem. Njihovi obrazi so kazali zbrano pozornost in odločenost storiti tisto, kar bo potrebno storiti ob morebitnem zračnem napadu na osrednjo medijsko hišo novo nastale države. Veliko bolje kot jaz tam preko ulice so vedeli, kako borno je njihovo orožje in da so njihova telesa pravi živi ščit, ki bo verjetno v pravem napadu verjetno še največ štel. Spominjam se misli, ki me je prešinila, ni jih strah, videla sem jih praktično čez cesto in na njihovih obrazih ni bilo strahu. Skoraj neoboroženih moških ni strah in tudi samega ne sem občutila. Spominjam se, da sem preko balkona pogledala na prazne in zapuščene mestne avtobuse, vse vprek postavljene po ulicah, ki vodijo do stavbe RTV-ja. Branili so dostop do stavbe, vsake toliko sem pogledala tudi vojake na strehi stavbe, mirno so čakali na razplet dogodkov, tako kot mnogi prebivalci Slovenije in Ljubljane sem tisto noč poslušala novice po radiju in televiziji in čakala jutra. Takratna občina Ljubljana center je bila polna za državo pomembnih stavb. V njej so se nahajali sedeži vseh državnih inštitucij, pomembno železniško križišče, centralna pošta, klinični center, osrednja bančna ustanova, prazna seveda, osrednja medijska hiša, vse najpomembnejše kulturne in znanstvene ustanove. Kako so bile tisto noč varovane te stavbe v primeru napada? So tudi njih in okoli njih stali skoraj neoboroženi vojaki. Pogled na slabo oborožene moške na strehi RTV hiše
je odprl boleče spomine na razorožitev teritorijalne obrambe dobro leto pred opisanim dogodkom. Maja leta 1990 sem bila na Demosovi listi izvoljena v družbeno-politični zbor skupščine občine Ljubljana Center. Imeli smo šibko večino. Pripravljena sem bila za en mandat zapustiti svoje delo in postati profesionalna predsednica skupščine. V politiki nisem imela izkušenj, zato sem se takoj po izvolitvi za vso vnemo posvetila prebiranju občinskih aktov. Na sedežu občine, veličastni stavbi imenovani Kresija, sem prebirala kupe papirja pozno v noč. Več večerov zapored sem se na hodniku pred izhodom iz stavbe umikala upehanim uniformiranim moškim, ki so nosili težke lesene zaboje. Niti sanjalo se mi ni, da je notri orožje. Doma sem pred spanjem pridno in vestno prebirala poslovnik in statut občine in druge občinske papirje in nekaj noči pri polnočnih poročilih na tretjem programu slišala, da po nekaterih občinah prihaja do predaje orožja teritorijalne obrambe, nekatere pa so se predaji uprle. No, naslednje jutro mi je takratni še stari predsednik izvršnega sveta v veliki zadregi povedal, da je vedel za predajo orožja teritorijalne obrambe, ki se je nahajalo v stavbi Kresije, in da se zaveda, da bi me o tem moral obvestiti, vendar je imel drugačne navodila. Spominjam se, da se nisem jezila ali pa zganjala za mir in žaljenosti, orožja ni bilo več in pika. Nikoli nisem vedela, koliko orožja je bilo v takratni centrski občini. Verjetno ga je bilo zelo veliko, ravno zaradi osrednjih državnih ustanov, ki so bile v njej locirane. Občina Ljubljana Center je imela tudi lasten varnostni načrt, zaklenjen v omari, imela je svoj svet za varnost ali nekaj podobnega in predsednik skupščine občine je bil predsednik varnostnega organa. Tako je bilo po vseh takratnih slovenskih občinah, no tistega dokumenta, varnostnega načrta nisem šla nikoli pogledati, njegova vsebina je bila v novi situaciji tudi irelevantna. V naslednjih dneh je bilo med občinskimi funkcionarji zaradi predaje orožja teritorijalne obrambe veliko razburjenja. Ne moremo oceniti, koliko razburjenja in negodovanja je bilo iskrenega in koliko navideznega. Takratno predsedstvo republike nas je kasneje poklicalo na posvet na to temo, vodil ga je gospod Kučan, prisoten je bil tudi Janez Janša. Sestanek je bil koristen samo toliko, da smo si občinski funkcionarji povedali vsak svojo klavrno zgodbo o zaplembi orožja in slišali meglene obljube, da orožje le ni dokončno izgubljeno, ampak varno spravljeno v rokah JLA in če bomo hoteli, si ga bomo lahko šli tudi pogledati v skladišča. Ogled orožja teritorijalne obrambe, ki naj bi bilo iz moje občine, je bil tako velika burka, kot nekaj tednov kasneje ogled blagovnih rezerv hrane. Nekje v Šentvidu so nam občinskim funkcionarjem pokazali nekaj zabojev s konzerviranimi puškami. Skladišče je bilo slabo varovano, nepokošeno, stavbe zaprte z žabicami, slabšimi od tistih, ki jih imam na vikendu. Nikjer ni bilo videti niti enega naboja. Na vprašanje, kje pa je lahko orožje, ki ga je teritorijalna obramba tudi imela, smo dobili odgovor, da je nekje drugje. Imela sem vtis, da vsaki občinski funkcionarski garnituri kažejo iste stare konzervirane puške, tako kot nam je kasneje goslar, razkazoval iste pakete s sladkorjem, moko in oljem v nekem napolpraznem skladišču s hrano. Pripomniti moram, da nam je šlo v tistem času tudi z osnovnimi živili zelo na desno in so bile zaloge osnovnih živil zelo pomembne za delovanje države. Občinski funkcionarji smo polagoma pozabljali na poniževalno odnost, ki so ga z razorožitvijo teritorijalne obrambe pokazale stare oblastne strukture do novo izvoljene oblasti v občinah. Za vso ostrino sem se tega problema začela zavedati po obisku učnega centra na IGU, pozno jeseni 1990. Tja sva odšla skupaj z novim predsednikom izvršnega sveta in mene je obisk globoko potrl. Vojaki, ki sem jih videla, so bili slabo oblečeni, slabo obuti, v uniformah s prekratkimi hlačnicami, preozkimi suknjiči, v njihovih sobah je bilo po moji oceni mraz, premalo odej, nisem upala vprašati, če imajo vsaj dovolj hrane. Na stojalih pred vadbenih stavbami nisem videla niti enega kosa orožja. Kako je bilo po drugih občinah? Verjetno zelo podobno. V vojaškem smislu smo bili goli in bosi.
Spraševala sem se takrat in se sprašujem tudi danes, čemu je služila razorožitev teritorijalne obrambe. Pred sabo imate človeka, ki se ni nikoli ukvarjal ne z vojsko, ne s policijo, klical sem zdravnica. Je služila zanikanju stvarnosti, ki se je v Sloveniji za vso naglico razpletala proti dokončni osamosvojitvi. Je služila razkazovanju moči in zastraševanju. Kakšna je bila v tej sramotni raboti vloga Ožbolta in Hočevarja, ki sta kot vojaka morala vedeti, da bodo v prihodnosti nekateri slovenski fantje in možje stopili v bran samostojnosti domovine tudi golih rok, če potreba. Je v zgodovini vojaških organizacij sploh znan primer, da se prevaljujoči vojaki zavezali služiti domovini in svojemu ljudstvu razorožijo kar sami? Je bilo sodelovanje vrha teritorijalne obrambe, da se njihovo lastno organizacijo razoroži znak pritiska, groženj, strahopetnosti, ubogljivosti, uslužnosti, poslušnosti, preračunljivosti, ne vem, vprašanja terjajo odgovor? Od Jugoslovanske ljudske armade nismo pričakovali razumevanje. Pričakovali smo samo kruto in krvavo nasilje. V totalitarnih in nedemokratičnih režimih se vojska vedno obrne proti ljudstvu, častne izjemajo v zadnjem času egiptovska vojska. In tisti, ki so pri tem sramotnem dejanju sodelovali, prikimavali, slepomišili, se skrivali za nevednostjo in neobveščenostjo, kot na primer Kučan, ti ljudje so krivi, da so bili slovenski fantje in možje prisiljeni braniti domovino skoraj golih rok. Pogled na slabo oblečene in obute vojake na Igu in skoraj neoborožene vojake na strehi RTV-ja je pokazal na nujnost oboroževanja. Ko so se začele širiti govorice, da orožje prihaja, sem si globoko vdahnila. Naj se sliši še tako nenavadno to, da hvaležna sem vsem, ki so nam pri tem oboroževanju pomagali, pa naj je bilo legalno ali pa ne. Hvaležna sem neznanim ljudem, ki so za dober denar. Hvaležna sem neznanim ljudem, ki so za dober denar pripeljali orožje in dali našim vojakom in nam civilom osnovno varnost in samozavest. Ne morem mimo tako imenovane orožarske afere. Zame in za mnoge sodržavljane je to umetna afera, ki od nastanka dalje odvrača pozornost od resničnega razloga za oboroževanje slovenskih vojakov, to pa je bila razorožitev teritorijalne obrambe. Razorožitev teritorijalne obrambe ni bila afera, to je bila izdaja. 12. aprila letos je Janez Janša v parlamentu govoril o orožarski aferi. V medijih se je pojavil zapis, da je utrujal. Mnogi koalicijski poslanci pa so klepetali na hodniku. No, tisti med nami, ki smo videli posledice razorožitve teritorijalne obrambe v živo, si ne pustimo spreminjati dejstev in zato verjamemo, da so le te za nekatere oblastnike v zaodrju zelo neprijetna. Za konec ne povem. Videla sem slovenskega vojaka v bedi in ponižanju. In zato mi naj bo dovoljeno reči jasno in glasno. Moja srčna želja je videti slovenskega vojaka nekega dne v ne tako daljni prihodnosti ponosno korakati na miroljubni paradi. Rada bi živela v prepričanju, da so svoje delo, da svoje delo opravljajo dobro opremljeni in dobro pripravljeni. To si naši vojaki zaslužijo. On bo zdaj govoril. Hvala, Roman. Lep pozdrav vsem skupaj, gospe in gospodje. O nekaterih dejstvih, pravzaprav vseh ključnih dejstvih, dobro priča zbornik, ki je danes zagledal Ljud sveta in ga priporočam. Sicer bi pa le povedal nekaj v zvezi z političnimi in vojaškimi okoliščinami iz svojih lastnih izkušenj in razumevanja takratnega časa, ki se mi zdi pomembno za to, da bomo
razumeli, da ta razorožitev teritorijalne obrambe ni bila nekaj slučajnega in da tudi kolaboracionizem nekaterih slovenskih političnih, vojaških, se pravi, pripadnikov teritorijalne obrambe ni bila kar tako in nekaj slučajnega. Vsega dne, ko je prisegla Demosova vlada, sem se isto popolno odpravil na sekretarijat za notranje zadeve, kar peš preko Betovno letja do, mislim, da je bila to svoj čas Tokifičeva ulica, zdaj je Štefanova. Tam me je v predvjerju te stavbe počakal samo dežurni miličnik, takrat je bila to še milica, me je odpeljal v razvojno strupje, ki je bila moja pisarna prazna, mizo, ki je bila prazna, blagajno in knjižnimi policami in nekaj telefoni. Na knjižnih policah, tega se živo spomnim, nažalost nisem imel nikoli priložnosti podrobno prelistati te knjige, je bil izjemno obsežen zbornik debelih knjig z naslovom Analiza delovanja gestapa v Jugoslaviji, ki je del analitski oddelek Zvezne službe državne varnosti. Tomaža Ertla ni bilo v pisarni, tudi me ni pričakal noben njegov namestnik. Od stalne službe sekretarijata za notranje zadeve se je zahteval poročila o odzemu orožja. Milica je imela kar nekaj poročil v zvezi s tem, namreč na nekaterih postajah milice in stavbah, ki so bile v lasti slovenskih organov za notranje zadeve, je teritorijalna obramba hranila orožje. In s tem v zvezi je imela milica kar nekaj korespondence, depeš in verjamem, da v arhivih te ustanove obstajajo zanimivi dokumenti, ki bi pokazali, kdaj pravzaprav so se resnično začeli ti premiki tega orožja. Ne rečem, da je takrat zelo hitro prišlo tudi do ukaza z moje strani, da se tega orožja ne premešča in v naslednjih dneh so nekateri oddelki oziroma nekatere enote teritorijalne obrambe v te objekte, v ta skladišče milice tudi preneslo orožje iz skladišč, ki so se bali, da bi nekdo lahko v običajna skladišče nasilno obiral, tako da je s tem v zvezi bilo storjenih kar nekaj korakov zelo hitro. Pomembno je vedeti, da je bil takrat sekretarijat za notranje zadeve osrednja institucija takratne komunistične oblasti. Ne samo, da je imel v svoji sestavi službo državne varnosti, podatek, da je največje število zaposlenih v službi državne varnosti, kadarkoli je bil v času njenega obstoja, bilo ravno leta 1989. Podatek, da je ta služba opravila največje število preverk prav leta 1989, do tega podatka je takrat prišel Igor Merza, namreč v poročilih je iz vrsto podatek, da je bilo teh političnih preverk več kot 100 000. Lahko si predstavljate, kaj to pomeni ta številka za takrat aktivno slovensko prebivalstvo, da je praktično bil, da so bili vsi, ki so karkoli ali kolikoli bili pomembni in opravljali kakšnokoli družbeno, gospodarsko, politično ali kakšnokoli drugo aktivnost preverjeni in od njih je bilo stalno poročeno. Se pravi, ne samo, da je sekretarijat za notranje zadeve bil z tega stališča najbolj informirana inštitucija, tako rekoč inštitucija, ki je posegala vse pore življenja, bila je tudi inštitucija, katere funkcionari so izjemno zgledno sodelovali z vojaško varnostno obveščevalno službo in z vojaško kontraobveščevalno službo. Nekateri pripadniki, visoki pripadniki SDV-ja so zelo hitro odstopili svojih položajev prav zaradi sodelovanja s to službo tudi v času, ko smo se pripravljali na oboroženi odpor. Nekateri so to sodelovanje ohranili ves čas, tudi še potem, ko je vojska obšla in obstajajo tudi dokumenti, iz katerih je razvidno, da so nekateri pomembni informatori in ljudje, ki iz političnega življenja tem pripadnikom vojaških varnostnih in obveščevalnih služb zagotavljali še podhod jugoslovanske armade, da se bodo lahko vrnili. V teh okoliščinah morate vedeti tudi to, da je bila milica takrat pravzaprav edina legalna institucija, ki je razpolagala z realno oboroženo silo. Slovenska teritorijalna obramba
ne samo, da je njeno vodstvo kolaboriralo, ampak je tudi sicer formalno šele novembra leta 90 prešla pod ingerenco slovenskih oblasti. In tudi veste, da smo manevrsko strukturo narodne zaščite, ki smo jo začeli organizirati tako, je organizirali mimo vodstva takratne teritorijalne obrambe in tudi mimo vodstva takratne milice v začetku in sekretarijata za notranje zadeve. Ta realna oborožena sila je takrat štela približno 4000 pripadnikov rednih miličniških enot, približno toliko rezervistov, ki so bili skupaj, imeli so tudi posebno formacijo, vojno formacijo, ki so jo sestavljali posebne enote milice, ki je štela skupaj z rezervisti 1700 ljudi in ki je imela lahko pehotno orožje, nekaj lahkih oklepnikov, imela je protitankovsko orožje in imela je dober sistem zvez, poveljevanja, tudi vojne načrte, ki so bili več ali manj seveda pozneje neuporabni, ampak v tistem trenutku je bila to organizirana sila. To vam pripovedujem zaradi tega, ker je v tistem trenutku bila to edina realna sila, ki bi jo bilo mogoče uporabiti v razmerah, ki so se takrat vedno bolj kazale kot kritične. In v teh razmerah in v takšnih političnih in vojaških okoliščinah odzemanja orožja teritorijalne obrambe sekretarijata za notranje zadeve Tomaž Ertl ni predal svojih poslov. Niti ni naredil nobenega koraka v času, ko je še upravljal te svoje dolžnosti za imenovanje Demosove vlade, ki bi kakorkoli ne samo obvestil novo izvoljeno oblast, ampak ki bi kakorkoli naročil tudi organom za notranje zadeve, da primerno ravnajo glede na okoliščine, ki so jim je bil priča in v katerih je bil vsekakor obveščen. Še več. Takrat je orkestriral, organiziral sindikalni protest proti mojem imenovanju, ki je pravzaprav pozival organe za notranje zadeve k državljanski nepokorščini. V teh okoliščinah je seveda izjemno pomembno, da ta primopredaja je v bistvu, od kateri bi človek pričakoval, da bo novo izvoljena oblast lahko pripravljena, pričakala in informirana o tem, kar se dogaja. Dejstvo je, da je Tomaž Ertl gledal prisego nove vlade po televiziji in se potem odpravil na Jesenice. In da je ne samo rekel, da ni v tistem trenutku naredil nobenega koraka, še več, kot sem rekel, celo organiziral, skušal je organizirati protest sindikalnih vodstev takratne milice zoper na moje prevzemanje poslov. To je bil samo en slab odziv, a pa refleks siceršnje izjave predsednika vlade Šinigoja, da bo pravo prevzema z novo vlado Lojzeta Peterleta, če bo na tem prevzemu prisotna z Janom Zamjanšo. Ta opustitvena dejanja, da tako rečem, niso bila slučajna. To ni mogoče tolmačiti z nekim osebnostnimi karakteristikami ali pa žaljenosti ljudi, ki so morali zapustiti svoje položaje po prvih svobodnih demokratičnih volitvah. Mislim, da je ta popolna odsotnost reakcije že takrat pravzaprav pokazala po eni strani, kako ranljivi smo takrat, kako ranljiva je takratna nova oblast v Sloveniji. Mislim, da je nesporno dejstvo, da je v teh opustitvenih dejanjih čutiti oceno takratne odhajajoče politične oblasti, da Demos ni sposoben v realno kratkem času realno prevzeti oblast. Da ni sposoben, da nima dovolj kvalificiranih ljudi za to, da bi dejansko v realnem smislu prevzel oblast v Sloveniji za vlado, demokratičnim inštitucijam in seveda prevzel ključne vzvode oblasti, s katerimi bi nadziral svoje ozemlje, s katerimi bi pravzaprav izvajal seveda po demokratičnih principih oblast, ki jo je dobil na prvih demokratičnih volitvah. Mislim, da je po svoje temu veliko pripomogla teza, ki je z njihovega stališča res bila genialna in geslo, ki so balansirali o sestopu komunistov iz oblasti. Ta iluzija, ki je nastopila po tej medijsko zelo razvpiti krilatici,
je nas dejansko in slovensko javnost in tudi del nove, del svoje politike zazibala v iluzijo, da je ta presprejem ali pa neko prevzem oblasti za to dovolj, če zgolj formalno za preseženo vlada in se ministri usedejo v svoje kabinete. Pokazalo se je, da je bila ta poteza daljnosežna, da je tudi zaradi tega v veliki meri v Sloveniji za razliko od drugih demokratičnih oblasti, ki so sledile po mladih evropskih narodov, nikoli ni prišlo do razčiščevanja in vprašanj, bom rekel, strukture prejšnje oblasti. In da se praktično s tem vprašanjem ukvarjamo vse do danes in vedno znova pravzaprav se kaže odsotnost in pomankljivost našega takratnega ravnanja. Vprašanje je tudi, kakšna je bila naša sposobnost, da v tistih razmerah in na način, ki so bili vajeni drugi, pristopimo k tem. Mislim, da je ključno, da je prav zaradi ocene o neizkušenosti nove oblasti pravzaprav tudi prišlo do tega, da je ta poražen politični vrh sklenil, da nekaterih ključnih stvari seveda ne bo izpeljal. Da Tomaža Ertla ni bilo v pisarni o primopredaji, je dokaz za to trditev. To pomeni, da je njegova odsotnost potrebno razumeti v kontekstu takratnega odzemanja orožja in ne drugače. Zaradi tega je njegovo dejanje še toliko bolj sprevrženo. Namreč, računica je očitno bila, da ne bo Demos imel, da njegov rok trajanja, da tako rečem, ne bo tak in da je potrebno narediti vse, da se ta čas čim bolj skrajša. Z tega vidika se mi zdi, da je izjemno pomembno, da danes vemo, da ne predaja posla, ki se je tako zgodila v ministrstvu za notranje zadeve, ni bila slučajna, da ni zadevala, bom rekel, nekih osebnih kapric ali pa dejstva, da smo se pravzaprav s temi ljudmi soočali dve leti prej, vse od časa ustanovitve odbora za varstvo človekovih pravic, zaplembe vrste demokratičnih časopisov, delovanja pisateljev, zaplembe nove revije in podobno. Se pravi, da gre tukaj za eno globoko zakoreninjeno prepričanje pripadnikov nekdanje totalitaristične oblasti, da je potrebno storiti vse, da se ponova Demosova oblast čim prej odpravi ali pa, bom rekel, umakne iz položaja, ki ga je zasedla po demokratični politiki. Glede na to, da danes beremo v delu, v intervjuju, ki je sestavljen del tudi tega zbornika, da je in se, bom rekel, okoliščine odzemanja orožja teritorijalne obrambe primerjajo in opravičujejo na nek način z vlomi in vdori v vojaška skladišča v Tuninski kraj. S tem, da danes interpretira te dogodke v kontekstu, ni bilo jasno, kaj so zakonita in kaj so nezakonita dejanja, da je zaradi tega prišlo do tako pozne reakcije predsednika oziroma predsedstva Republike Slovenije, da je pravzaprav naivno, da se pravzaprav sklicuje Milan Kučan na svojo naivnost, ker je verjel v generalno Kočevarjev, verjel v sistemov, ki je temeljil na tem, da niso verjeli nikomor in so pravzaprav preverjali vsakogar, je seveda naivno od nas, da bomo verjeli, da je temu bilo tako takrat. Torej, glede na to je jasno, da se takratna dejanja lahko razume samo v političnih okoliščinah prevzemanja in zamenjave oblasti, za katero je prejšnja oblast menila, da bo kratkotrajna in se pri tem zanaša tudi na pomoč iz jugoslovanskih oziroma federativnih centrov moči. Kajti, če pogledate pričevanja, ki upam, da bodo v kratkem zagledala luč dneva tudi v posebnem zborniku in delovanje predstavnika takratne opozicije, boste zelo jasno videli, da je bila njihova politična usmerjenost popolnoma drugačna od politične usmerjenosti Demosa in da je ni imela s projektom osamosvojitve pravzaprav nič skupnega. Znane so izjave Mirana Potrča na vprašanje novinarke politike, v čem je razlika
med demosom mi je zelo jasno, kako se nikoli in zaradi kod demosa nikoli ne govorijo o odcepitvi, da oni vidijo prihodnost v federativni državi. Znani so vsi napori demosove oblasti, da bi pozneje seveda postavila temelje nove državne ureditve, da bi skozi parlament, skozi skupščino takrat spravila vse te ključne dokumente in odločitve, ki so na koncu potrovali in omogočili v osamosvojitev Slovenije. Z tega stališča je pravzaprav na srečo teh dilem neposredno po razorožitvi demosove oblasti bilo več. Če se nam je morda do takrat še zdelo, da to zaprestavljanje našim političnim ciljem morda ne bo tako evidentno, nam je razorožitev teritorialne obrane pokazala, da je vrag odnesel šalo in da se moramo od posla dotikati zelo resno. In samo v sposobnosti ljudi, s katerimi smo sodelovali, se gre zahvaliti, da smo leto 91. in juni pričakali sposobni za to, da smo ključne odločitve, slovenske politične odločitve, slovensko samostojnost znali obraniti tudi za orožje. Hvala. Hvala Igorju Balčarju. Zdaj besedo predajam magistru Marijanu Pekonin, tiste čase načelniku pokrajinskega štaba manevrske strukture za vzhodno Štajersko. Hvala lepa. Poštovane gospe in gospodje, čeprav je pozna ura, toda tema je tako pomembna, da mi ne zamerite, da tudi sam prispevam nekaj misli v zvezi z našim osamosvajanjem. Malce prej, ko sem poslušal svoja predgovornika in cenjeno damo, sem se vprašal, kaj je pravzaprav nam največja vrednota kot ljudem, kot posameznikom. In zdelo se mi je, da je za vas, ženske, to rojevanje, otrok in družina, ki jo varujete in hranite. In kaj je potem torej za nas, može in moške, baje smo to? Najpomembneje, če ni to obramba tega ognjišča, domovine in naroda, ki mu pripadaš. Zakaj to tako poudarjam? Namreč sam sem bil takrat eden izmed tistih 14, ki jim, težko rečem, sicer gospod, ampak pajer, imenuje velika prevara. Bil sem načelnik manevrske strukture narodne zaščite. Imenoval me je Igor Bavčar, gospod Janez Janša je bil tisti, ki me je predlagal, in Tone Krkovič tisti, ki me je povabil k sodelovanju. Dovolite mi, da vam povem kot udeleženec te neposredne razorožitve, kako sem to doživljal kot državljan takratne socialistične republike, predvsem pa kot vojak, kot teritorijalec in kot človek slovenske teritorijalne obrambe, ki je 22 let skrbela za to, da smo usposabljali slovenskega človeka za obrambo dežele, da smo kupovali orožje z lastnim denarjem, imeli smo recimo, samo kot primer, da vam povem, tovarne avtomobilov, Četo, ki je bila oborožena s protiletalskimi topovi, ki so jo kupili delavci te tovarne. In da ne naštevam kaj še vse. Zato je razorožitev slovenske teritorijalne obrambe iz mojega zornega kota bilo deljanje, ki ga po tragičnosti v življenju nisem doživel, ko sem resnično, verjemite, marsikaj preživel. Kako se je stvar odvijala? Ni res, da niso vedeli tisti, ki danes to trdijo. Za vso odgovornostjo vam povem, da sem takrat, ko sem dobil to informacijo neposredno v pokrajinskem štabu vzhodno-štajerske, takrat je Teo SRS, poklical izvršnega sekretarja za SLO in DS, ki se mu odgovarjal, Silva Komarja, in mu po telefonu, pa ne jih štaba, seveda tako na jun nisem bil, ker vem, da so gospodje iz jugoslovanske ljudske armade budno spremljali naše delovanje,
šel sem v avtoprevoz k soprogi in od tam poklical Centralni komitet Zveze komunistov Slovenije in ga vprašal za navodila, kaj storiti, ker sem izvedel, da se to dogaja in da se bo dogajalo v naslednjih dneh. Spoštovani, na odgovor čakam še danes. In potem se je zgodba seveda začela odvijati. Tisto, kar sem vam prej omenil o moškem in možu, sem vam povedal zato, ker so ti gospodje prišli in nam orožje pobrali. To so bili oficirje JLA, ki so bili zaposleni v slovenski teritorijalni obrambi. Moji sodelavci dotedanji, se moram priznati, tudi njim ni bilo lahko, nekatere je bilo menda celo pošteno strah. Naj vam povem osebno izkušnjo, ki je nihče ne more demantirati. Ko je prišel k meni, ne bom ga imenoval, se ni pomembno, ker je majhen človek, pa vendarle bil je podpolkovnik JLA, in zahteval celo mojo osebno oborožitev. Vojaki imamo en izraz za tak primer. In takrat rečemo, dobiš pištolo, to da se vijo naprej. In to sem mislil takrat mrtvo, resno, in zato se je gospod obrnil, zardel in odšel. In jaz sem vsaj svojo osebno oborožitev obdržal. Ampak to ni toliko pomembno. Želim vam pokazati, kaj in na kak način se je to dogajalo. Takrat sem se vprašal, kje so vsi ljubi Slovenci z generalskimi epoletami, da mi, teritorialci, ostajamo brez orožja in se nimamo na koga obrniti. Veste, mnogo kasneje sem poslušal kopico zgodb, vključno z mano, o tem, kako je gospod Janez Janša, Igor Bavčar in ne vem kdo še se zganjal šovinizem v teh enotah manevrske strukture in ne vem kje vse. Naj vam povem drobno skrivnost. Tisti mladi, ki tega ne veste, večina nas to tako vemo. Jaz sem bil inštruktor za idejno politično delo, torej partijski funkcionar, ki sem bil zaposlen v teritorijalni obrambi Republike Slovenije in prisegel sem temu narodu in domovini. In ko sem bil vojak, je bila zame oblast, ki jo je postavilo ljudstvo na svobodnih volitvah, samoumevno tista oblast, ki jo moram spoštovati, poslušati in uresničevati njene ukaze. Toda, očitno sem se motil, kaj vsi niso mislili tako in tu je bilo jedro spora in problem. In večina nas, ki smo ustvarjali MSNZ, je bila v prejšnjem sistemu, kako smo temu rekli, Janez, rdeče barve. No, zdaj smo pa tam, kaj ne pravzaprav rečemo. Torej, nismo drugačni, vsi smo krvavi pod kožo. Res pa je, da se zelo, zelo drugače lahko posamezniki in posameznice vedejo v določenih zgodovinskih trenutkih. In možje ponosni nase in nismo želeli razkladati podrobnosti tega, kar smo storili in za koga in zakaj smo storili. Prej Igor in Janez sta podrobno predstavila, kako je zgodba potekala, zato mi ne zameriti, da se samo omejim na bolj osebna spoznanja in čutna doživetja v tem obdobju. Mi smo takrat delali ne 24 ur. Miloševič bi rekel 26 ur. Bili smo dopoldne v službi v teritorijalni obrambi, popoldne na sestankih, po noči, po nalogah MSNZ. Ampak bistveno je, da smo uspeli. Veste, potem se je spletla cela kopica zgodb. Mi smo to naredili v sodelovanju s takrat slovensko milico. In veste, danes nastaja kopica razlik. Moram vam pa reči, da takrat, ko smo zagledali plavo uniformo, ki je doben pošten Štajerc, nima pretirano rad, ker znajo biti zelo tečni, takrat smo bili neizmerno srečni, ker smo se počutili varne, ker smo vedeli, da nas varujejo, kajti oni so vedeli, kaj se dogaja in oni so bili edini, ki so legalno lahko nosili orožje, mi smo imeli vedno to skrito na vseh nemogočih in mogočih mestih. Ampak to ni toliko važno. Važno je to, da smo mi takrat uspeli ustvariti nova vojaška poveljstva. In tudi to najbrže nekaterim noče danes biti jasno.
Prej je gospod Janez Janša lepo povedal, kako pa naj zaupamo tistim vojaškim poveljstvom, ki so predala orožje. Jaz ne bom zahajal podrobnosti, zakaj je kdo, ali iz strahu, ali iz preračunljivosti, ampak to so gola dejstva. In zato je nova oblast povedala sta, kaj sta dobila. Na ministerskih položajih oziroma na takratnih položajih republiških sekretarjev, od svojih predhodnikov. Jaz pa zdaj nekaj druga sprašujem. Sprašujem se, kaj je ta odvzem in predaja orožja. Zame, kot vojaka takrat, ki me je plačeval, ta moj narod, zato da jo branim to deželo, je to izdaja. Ni dobenega drugega izraza. Lahko je vele izdaja, lahko je še kaj drugo. Ampak zame je najpomembnejše to, da je to izdaja. Ali poznate oblast, državo in narod, ki to dovoljuje, dopušča in tega ne sankcionira? Pa vsaj, kar mene zadeva in veliko večino nas, ki smo tu in še ostalih Slovencev, do sedaj nismo pretirano lomastili potem, zahtevali njihove odgovornosti in ne vem kaj vse. Bili smo kulturni Slovenci. Ampak, ko poslušam gospoda Pajarja in ko sem jaz del velike prevare, pa ko poslušam, da sem naenkrat, kljub vsemu temu, kar sem storil za to deželo in narod, tranzicijska navlaka, potem me spreleti srh. Kajti ne vem, kako naj svojim otrokom in kako naj svojim vnukom, na srečo imam celo štiri, povem, dragi moji mladi, morda bo nekoč treba stopiti v bran te dežele in temu narodu. In verjemite mi, če to storil vaš dedek, morate to storiti tudi vi. In naj mi bo smešno. Ne vam ne bo smešno to, da poleg vsakoletnega priznanja, ki ga doživim v obliku čestitke mojega spoštovanega voditelja Janeza za rojstni dan, tam enkrat na morju moja dva vnuka, ki sta bila stara približno 6 let takrat, vprašala, ko smo se sprehajali po tistem kamenju in borovem gozdičku, dedek, ti si heroj. Ljubi Bog, jaz vam povem od srca, resnično sem bil tako prepaden, da kljub temu, da mi jezik glihnil za dregi, skoraj da nikoli, takrat res nisem vedel, kaj ne naredim. Ker nisem vedel, odkot ima to. In potem mi zdrdrata, ker ime pa seveda sin to najbrž povedal, ne, ja ti si ja nosil orožje pa ustvarjal nekaj medvojno tam, ne, no in ko sem jaz začel to razlagati. Torej, ni res, da mladi niso dovzetni za to, kar se je dogajalo in o čemer zgodovina včasih govori napačno, včasih molči, včasih jo pa kdo tudi malce potvori. So občutljivi, zato moramo znati to tudi povedati. Naj zaključim z mislijo, ki je zapisana na tem listu in sicer je to en dokumentarni film, ki ima naslov Operacija 2.1.13.62, to je namreč formacija manevrske strukture narodne zaščite. In ta, v tem dokumentarnem filmu nastopamo vsi mi, kot pravi Pajer, akterji te velike prevare. Na koncu pa piše naslednje, sporočilo filma je, torej nič mi o tem ne govorimo, ampak o tem govori avtor in tisti, ki so ta film ustvarjali. Pravi, če vse organizirano po principu partizanskih trojk in javk v globoki ilegali, kjer je zelo malo ljudi vedelo za projekt MSNZ, ne bi potekalo natančno tako, kot je, bi bil hudič. Če torej nad usodo Slovenije ne bi nesebično bedeli junaški, do včeraj anonimni fantje, bi se Slovenci danes zbujali kdo ve kje, če bi se zbujali namreč.
In še tisti mi dovolite, ki ne verjamejo, da smo kaj storili. Desetdnevna vojna je morda res bila operetna, tako kot pravi, da je že pokojni general Tučman. Tudi mi imamo celo kopico generalov, ki verjetno mislijo enako. Toda sam kot udeleženec te vojne mislim, da je pomembno pri ocenjevanju vojne ne število grobov, porušenih domov in hektolitrov krvi, ampak koliko smo uspeli tega ohraniti. In mi smo ohranili največ, kar je bilo mogoče, zahvaljujoč tem, ki sem jih prej omenil. Za vse ostale pa najdepravljamo. Torej, dovolite mi, da se zahvalim vsem govorcem in govorki. Gospod Sopjat me je prosil za besedo in dovolite, da mu jo dam. Bi se zahvalil vsem našim tukaj za povrstjo in seveda mi poslanci moramo iti, domovina kliče, gospa Slana bi mogoče rekla, oh, pa goloroki, mi bi pa odgovorili, sej na naslednjih volitvah nas bo skupaj doložili. Torej, fantje, držte se. Ok, so what? Jaz bi zdaj to, kar se je dogajalo tukaj, prenesel na vas, spoštovani publikum, tukaj je prenosni mikrofon. Gospa in gospodje so dojemljivi za vprašanja, ker verjamem, da je v njih srcih, dušah in možganih še marsikar, kar bi lahko povedali, če boste le vprašali. Prosim, roka je tam ena že. Jaz sem Vito Gros. Še vedno. Še vedno je igralec. Takrat ni župan občine Kranj. In v zvezi s tem bom nas prej povedal. Tukaj določene stvari niso jasne. Najprej ne povem, da je bil Demos izjemno naivn v prevzemu oblasti. In sicer ne samo takrat, ampak tudi kasneje in tudi v predaji oblasti in Demosovi ljudje so še danes naivni. Predvsem je bil prevzem oblasti brez primo predaj, kot je povedal gospod Bavčar, brez zapisnikov, moram vam povedati, da je bilo izjemno težko prevzeti oblast proti vsake občini. Jaz, na primer, nisem hotel prevzeti oblasti, dokler se niso namala v župansko pisarno. Mi smo morali tja prič, pa so nam jedne par ur morali razlagati, kje imajo dokumente, kje imajo te nune stvari in katere stvari so začeti v delu in katere niso, katere so skrite. In so mi to lepo vse povedali. Dokler niso tega povedali, nismo zapisnika podpisali. Jaz upam, da je bilo še kje v Sloveniji tako narejeno. Na to moram povedati, da Demosovi ljudje nikoga niso obtožili, čeprav so nas obdajali sami kriminalci. Nasprotno pa so komunisti, kadarkoli so prišli na oblast, obtožili vsakogar, ki je bil njihov nasprotnik, in sicer ne kot nasprotnika, ampak kot svojega sovražnika. To se dogaja tudi danes, vpite radio, televizijo, pa boste videli. Tega obtožijo to, unga uno, tretje in tako naprej, kar nekrat bo ves slovenski narod se valjo po sodiščih pod raznimi obtožbami. Samo sodniki nikoli neki pa največje grehe delajo. Nadalje ne povem, da je tudi v Kranju bilo nekaj orožja vzetega. Vendar moram povedati, da je bilo kransko skladišče v kasarni. Mi nismo imeli dostopa do kasarni.
Jaz ne vem, kako so si nekateri predstavljali so teritorijalno obrambo in njihovo njeno orožje locirali v znotraj žice kasarne. Hvala Bogu, da sem dobil eno žensko, ki je tam bila kukaj neka oskrbnica in da sem jo uspel pregovoriti, da je v sistemu prevare, pod kamuflažo gas mask, znosila nekaj orožja iz tega skladišča. Ne? Naložili so na to vrnak, potem so pa čest nametali gas maske in potem si vojaki zvedeli, ki so površni, pa še so videli gas maske, pa so jih vse zavržili. Nadalje ne povem, da smo imeli težave z vsemi nevoji oblasti. Nekaj dan med vojno sem šel s svojim džipom iz Kranja v Ljubljano preko tistih zapor po poljih in prej sem šel sem temu gospodu Zupanu, ki je imel teritorijalno obrambo tam v Kranju, čez. Sem mu rekel, naj pazi, da ne bo jezersko padlo. In mi je zagotovil, da jezersko ne bo padlo, da ga bo čuval. Sem pa šel v Ljubljano čez 2-3 ure in že jezersko padlo. In sem to slišal po radiju. Glede sestanka županov pri Kučanu in z gospodom Janšo moram povedati, da je ta sestank bil na zahtevo nekaterih županov organiziran. Ker brez zahteve županov tega sestanka sploh ne bi bilo. Župani vseh političnih provenienc so bili siti tega ravnanja. In so iz vseh koncev in krajev Slovenije zahtevali ta sestank, na koncu ta sestank bil, vendar nažalost že prepozno. Tudi tam se je Kučan sprenevedal in lagal. In jaz tukaj z vso odgovornostjo povem, da je Kučan soorganiziral rob slovenskega orožja. Trdim celo, da so se vsi šefi komunistov v vseh šestih republikah bivše Jugoslavije dogovorili, da so v vseh šestih republikah naenkrat to izvedli. Se ste danes videli, da je bil tisto kas za celo državo. To je vodil SFRJ. Komunisti se ga vodili. Pa Drnovšek, pa Kučan, pa taki ljudje. In temelj komunizma je laž in prevara. Temelj komunizma je ropanje in kraja. Temelj komunizma je ustrahovanje in ubijanje. Pa dajmo se že enkrat tega zavedati. Komunizem je demokratična Evropa obsodila z resolucijo o treh totalitarnih režimih v Evropi v prejšnjem stoletju. Samo Slovenija, dolgo časa tudi Albanija, ne pa jih je sprejela, samo Slovenija te resolucije ni podprla in sprejela. Zato, ker smo še zmeraj v komunizmu. Mi smo bili v komunizmu, smo v komunizmu in čaka nas komunizem, če bomo ravnali tako. Ravnamo pa tako nespametno, ker tukaj ni mladih ljudi razne reki, ki se tam pa tam nekaj so bili. Tako smo pa si v lase starši. Na koncu bi pa še dve stvari povedal. Na sam dan 25. junij 1991 nas je bila skupina Demosovih poslancev na Malci v Rivu in so nas napadli agenti takratnega Visa. In so našo mizo metali se litrske krugelce odpirali. In seveda mi smo jih razorožili, pa je pa tam ena ženska, vreščala je po vsaka. Jaz sem bil nekaj grozila, da bi rekla, mi smo z Visa, jaz ne rekel, meni je vse res tudi, če se zbrača. Pa sem videl, da je imela v torbici, da je imela pištolo, sem ji vzel pištolo svojih razorožen in sem pisal s policijo. Nekaj policija odvedla, zdaj me je to gospod Bavša, jaz sem vas že v parlamentu vprašal, kaj se je zgodilo s temi 3 ali 4 ljudmi? A ste jih dal zapretali? Še eno vprašanje, pa zaključim.
Nadalje moram povedati, da sem skupaj z gospodom Grimcom, ki je prej tam ne sedel, ki je bil občinski tajnik v Kranju, in pa z gospodom Andrejem Šterom, ki je bil sekretar za notranje zadeve na takratni občini v Kranju, ker smo dobili informacije, da so še zmeri telefoni prisluškuje na Gorenjskem, enostavno šli k temu gospodu Jezinu, ki je bil direktor pošte takrat v Kranju, in sem v njegovi pisarni, enostavno mu nismo pustili nikamor večeti in smo od njega zahtevali, da ne pokaže, da ne nam pokaže tisti telefonski kranski zbirni centrali, tisti prostor, kjer imajo delilnik, delilni prostor pravi, umestni delilnik. In seveda potem nam je to moral pokazati. Potem mi je pokazal, seveda, ker je imel ključ nekje na Maribor, kjer je bolj vkratki na Maribor, je tisto dol dal, pa je pa notranjen dokument. In notranj je bil dokument, na katerem piše od notranjega ministrstva in vi ste bil podpisan gospod Bavčar. To smo zapisnik naredili, gospod Šter je pisal zapisnik. In noter piše, da je še kar naprej 2000 ljudem na Gorenjskem preslušal. A je to kdo po naredu, ta vaš podpis? Daj pa vas jaz... Daj, vidio, vidio, znam. Zdaj, ki ga niste donesel. Moji prvi štiri ukrepi po prevzemu oblasti so bili razorožitev službe državne varnosti, odvzem policijskih pooblastil službi državne varnosti, odvzem približno 400 prisluškovalnih aparatov UHER, ki so se nahajali na Kidričevi 2, prepoved vstopanja službe državne varnosti v neposredno v Siemensov telefonsko centralo v Ljubljani in zaprtje vseh umestnih delilnikov na poštah, kjer ni smela SDV vstopati sama več po tistem, ko sem jaz prevzel oblast. Namreč umestni delilniki so bili do takrat prostori, v katerih je služba državne varnosti upravljala prisluškovanja. Vsaka pošta je morala imeti tak prostor, sicer ni dobila, če so dobili novo pošto, ni dobila gradbenega dovoljenja, če tega prostora ni prisluškovanja. To so mogoče danes smešne stvari, ampak to se je danes takrat zelo dogajalo. Dokument, o katerem govorite, ne poznam, nikoli nisem podpisal nobenega dokumenta o prisluškovanju, še več. Takrat smo spremenili zakonodajo in zato, da se prisluškovalo, je bilo potrebno soglasje oziroma odredba preiskovalnega sodnika. Tako da je ta vaša zgodba 2000 prisluškovanih na Gorenjskem je iz tega resnika. Gospod Bavčar, če je tako, vas pa prosim, da to nekako raziščete in da ugotovite, kdo je to po naredu in to je kaznivo dejanje in da podamo vanj. Mi smo to dali v zapisnik, jaz imam zapisnik, ima ga tudi gospod Grims, gospod Šter in na državno plasko v zapisnik. Zato prosim, da se to razišče in da se govornega prišče in da se ga justificira. Hvala lepa, da ste prost zapisano in se bo spoštovalo in upoštevalo. Dokor bi imel še nadaljno besedo, ga lepo prosim, če je mogoče, no, ne bi na rogo razumeti, ali bomeš mi kraši. Ja, hvala za besedo, lepo zdrav sem. Slavko Kmetič. Ja, Vito, tudi jaz sem bil poslanec z Demosa, možete vedeti, da 128 poslancev Demosa smo za prvič v življenju videli v parlamentu. Ne? In ti ljudje smo ustvarjali državo, tudi z tega vidika je to pravi čudež. Ker jaz razen parih ljudi, Janeza, Igorja pa ostali, enega nisem poznal. In skupaj smo pa, hvala Bogu, ob tem trudovnem skupčinskem sistemu sprejeli ustrezne zakone, ker tudi pravi čudež, da smo se lahko skladili pa karkoli sprejeli. Ampak gremo naprej. Dejstvo je to, kar danes slišimo, moramo veriti nekaj. Samo resnica bo to Slovenijo osvobodila. Nič ne gre. Ker vi se zgodbe, zakaj Trbovlja ni dala orožja. Ker te, govori pa to zato, ko sem včeraj na občin in sem zahteval zapisnik tega sestanka. Pa ga nimajo. Sem zahteval seznam prvih delegatov 45 občinska skupščina, pa ga nimajo. Ker so kao meni poplava in je vse zginilo. Neverjetno uničevanje komunizma so še kar nadaljuje naprej. Ker tisti ljudje smo to naredili, ne smemo biti v Trbovlji zapisati. Ne?
To dokazuje, da je komunizem naravna katastrofa. Čisto, čisto. Pišem takoj. Lejte, 16. maja je bila prva seja občinske skupščine. S tem, da je bil Demos v Dragonji v globoki opoziciji. Mi smo samo trije od 45. Da bo je nekaj zgodbe, s kjem prihaja. Ne? In ko pridem na sejo, mi je prav poslal od skupaj dal po Dragonji. Tako pojma ne, mi smo gripi doma. Ne? Prav, ko sem videl vojaška dvorana, tako ne vem, bom vprašal. Začne se seja, ne, kljub temu, da danes slišim, da so že predsednik občinski skupščin vedel za to, na dnevne redu te točke ni bilo. Jaz dvignem roko, poprašam, ko se dela danes vojak v Trnavi Dragonji. Predsednik skupščina me pogleda, po zadregi sem pogledal levo od desno, prav ne vem, bom pa poklical komandanta teritorialne obrambe, bataljona, pardon, ne. Mi nadaljujemo sejo, čez pol ure pride Matjaž Piškur noter, ne, komandant bataljona, ob tem, da morate veriti, da je bil trgovski bataljon eden najboljših oboroženih v Sloveniji. Mi smo imeli, ki smo bili rezervni oficir, pa sem učil pred vojaško povem. Prvi smo imeli avtomatske buče kalašnikov, prvi papovko pa tako naprej. Na račun delavcev pa cest pa tako naprej, trgovi. Ne. In on pravi tako, dragi moji delegati, do vas ni problem, do vas se nam vzeli trofejno orožje, problem bo jutri, ko nam bojo vzeli orožje teritorialnega bataljona. Smrtna tišina, da kar jaz ostanem, pa pač sredim Rafal, v tem smislu, da ne podal na kaj to pomeni, ne? In hvala Bogu, kompletna občinska skupščina, se pravi, smo soglasno sprejeli sklep, da orožja ne podamo. Drugi dan, zjutraj gospod na telefon, pokličem Janeza, ne vem, če zato spomniš, in rekel, se tudi bil 17. maja, predstavljam se, mislim, on je že tu poznal, ne? Prav, jaz sem že dal komando, da po občinah tu ne smejo, nimam pa ingerence za teritorialno obrambo. Pokličem pisarno Kučana, ena prijazna punca se oglas, sem predstavljam, da sem delegat DPZ-ja in tega, in povem stališče občinske skupščine, in da zahtevam, da se to ustavi. Prav bom sporočila Kučan nekje na terenu, v Nešajarskem, karkoli je potem. Ne? Na kar pa bo potem kličel komandant teritorialnega bataljona, moj osebni prijatelj drugač, prav slovo, s kojim naredimo, zdaj prihaja cela kamioni. Zdaj, ko naš ključ imaš od skladišča v Savo, ti se pa nekam skrisniku, ker že delamo na tem, da bomo to zadevo ostavili. In to je zgodba Trbovelj, ker dost pa zdaj mi govorijo, ne, da je štab se že prej smenil z vodstvom skupčine. Moment, moment. Da se bo nekaj konec. Skratka, da konča. Dejte, sreča je na strani hrabrih in drznih in samo hrabri posamezniki, s to hrabrost potrebujemo tudi danes. In s tem zaključujem. Če hočemo te Sloveniji dobro, je treba nekaj narediti. Hvala. Gospa, kar pogumno, kar pogumno. Marija Vodišek. Ženske nismo tako dolgovezne kot moške. Pa bom čist nakratko rekla. Vsem, ki ste karkoli naredili za našo osamosvojeno Slovenijo, iskrena hvala. Prosim, še kdo? Tam je še ena roka, vidim ja, prosim, Mojca, če ste prijazni. Dobro večer sem skupaj, Miha Bradunc. Ja, ne bi odhova vaščan. Samo zanima me, kdaj se misli pripravljati pisati zgodovina od 41 do danes, realno po, tako da bomo imeli enkrat na realni tijek. Ne mogu kakšen podatek, ali bomo kde to izvedeli na bodu. Hvala lepa. Tako jaz? Zdaj se me povrasti, da jaz odgovorim gospod Kadunc. Moj govor bo zelo enostavljen. Tukaj v tej dvorani je nekaj zgodovine, ga vidim. Moja srčna želja, ki jo sporočam z tega mesta, je, da za začetek ta knjiga postane učbenik v osnovnih, srednjih šolah in na fakultetah. Jaz nimam take sreče, da bi bil tak heroj kot gospod Marjan in ko mene moje tri punčke, ne? Sprašuje, kako bo takrat, nisem nikoli bil do donosov za dregi, ne? Me je pa sram. Sram me je zato, ker so ljudje v tej državi plačani za to, da pišejo bele, roza, zelene, kudrlarsaste knjige o slovenskem šolstvu, pa je pravno kar ena inaugurirana v slovenskem na vladi, ali ne vem, kje je že,
v kateri je o slovenski osamosvojitvi pet besed, ne pet strani. To je sramota. To je sramota. Izdaja. Dobro, izdaja je že bila. To je zdaj samo še sramota. Jaz upam, da se bodo gospodje zgodovinari, ki se sklicujejo na objektivnost in stroko, ozavestili do te mere državotvorno in narodno zavedno, da bodo upali reči, kot bi rekli nagrajenci večeroga Boba, Bobo Bob, resnici resnica. Ne pa, da se nek človek, pa čeprav je doktor znanosti, ironično, sarkastično, cinično posmehuje vsemu demokratičnemu, kar je v tej državi. In dobi nagrado Bobo Bob, enega največjih slovenskih častnikov. Gospe in gospodje, še ključno vprašanje, če ga ni, če je, prosim, Mojca, si to prijazno. Se ima kar močen glas, tako da tega mikrofona mislim, da ne rabim. Dragi prijatelji, mi se dobro poznamo, z Marsikom se že tudi poznam, moram reči, da pozabljamo to dejstvo, da smo to državo skupaj naredili te ljudje, ki imamo Boga v sebi. To. Veste? Ne govor o komunisti, pa muslimani, pa ne vem, budisti, pa tako naprej. To državo smo naredili ljudje, ki imamo Boga v sebi. Moj prijatelj, ga dobro poznate, ga ne bom zaimenoval, premalo je pa omenjen v tem osamosvojitvenem procesu, to je sicer Niko Grafana, nedvomno, je žal pokojnemu, velikomu človeku, našemu prijatelju, Janezu Pogačniku, malo pred smrtjo, leta 2003, povedal sledeče besede. Kaj je Bog? Ta, ki ga ni, če se v tebi ne zgodi. Kadar pa si pri sebi, je on v tebi, a ni samo tvoj, ker on je sam svoj. Tega ne pozabi. Hvala lepa.